Humanitarno društvo ADRA Slovenija je del mednarodne mreže humanitarnih organizacij ADRA, ki spada pod ADRA Network. Je lokalna pisarna, kjer je naš fokus so trije sektori, humanitarna pomoč, izobraževanje in zdravje. Veliko delamo v zadnjem času na izobraževanju, predvsem na dostopu do kakovostnega izobraževanja kot mreža, saj si želimo, da imajo vsi otroci vse povsod možnost dostopa do kvalitetnega izobraževanja. V sklopu tudi cilja trajnostnega razvoja številka 4, ki je pa tesno povezan z odpravljanjem neenakosti in pa tudi zagotavlja dejansko enakost spolov. Izredne razmere vedno prinesejo nekakšne težave pri dostopu do izobraževanja in tudi to izobraževanje je velikokrat nekako v humanitarnih naporih potisnjeno kot nekako druga zadeva, s katero se ukvarjamo po zagotovitvi osnovnih potreb. Vendar moramo že od začetka res postavljati tudi izobraževanje, saj ima nesorazmeren vpliv dejansko na deklice, ženske, kot tudi mlade fante dejansko. In pandemija oziroma izredne razmere v javnem zdravju, torej pandemija COVID-19, nam je jasno postavila ogledalo, ne samo v ne glede na razvitost dejansko izobraževalnega sistema, kjerkoli, da je problem dostopa do izobraževanja pravzaprav povsod. Če si predstavljamo nekako klasično humanitarno pomoč, v kakršnihkoli razmerah se vedno predstavljamo infrastrukturo, izgradnjo stavb, ki so bile porušene, recimo, ali izboljšave. Recimo, šole so velikokrat v teh izrednih razmerah uporabljene v druge namene in jih je potrebno prilagoditi po neki krizi in pa tudi že med krizo. To je en del ADRA-nega dela, kjer je obnovitev, postavitev šol, vendar je pa drug del izredno pomemben tudi, da se izobrazi dejansko ljudi, ki bodo te šole potem tudi uporabljali. Gradimo in omogočamo, da so ta humanitarna pomoč postane trajnostna, pravična in tudi vključujoča za vse. ADRA Slovenija je v bistvu za pomočjo Ministrstva za zunanje zadeve postavila tudi šolo v Burundiju, kjer smo omogočili 9 razredov. Hkrati smo pa tudi izpostavili problem, ki je bil v Burundiju eden izmed večjih problemov za doseganje dostopa do šolanja in to je bilo dejansko nasilje nad deklicami in ženskami. In v tem primeru smo izobrazili učitelje in tudi pripravili skupaj z njimi učbenike in gradiva, zato da se začne pogovarjati o teh izzivih, ki so ključni za obiskovanje šole strani deklic. Pandemija COVID-19 je tudi našim otrokom približala problem, ki so ga morda prej smatrali kot nekaj, kar se njim ne more zgoditi. Torej to, da lahko vsak dan grejo v šolo, se družijo z sovrstniki in sedijo pri pouku. Dejansko so sedaj približan ta izziv tega, kako je, ko ne moreš obiskovati šole in pa kjer nimaš osebnega stika z učiteljem in učno snovjo. Prav na tem je, lahko rečemo, da obstaja nek moment, kjer lahko gradimo naprej, da najdemo skupaj boljše rešitve za izboljšanje dostopa do izobraževanja, tako lokalno, kot regijsko, kot tudi globalno.